Poletje se počasi poslavlja in tukaj je jesen. S tem pa tudi prihaja malo več časa za naju s Primožem, da bo spet ustvarjala nove vsebine, nove vloge. In prvi tukaj zadaj na testu je nov Hyundai Tucson. Zdaj sicer midva sva novega Tucsona že imela na testu, ampak tale je pa še malo drugačen od tistega na zadnje. Tale tukaj za mano je priključni hibrid in pa, kakor vidite, tudi kar konkretno dobro opremljen. Pa če najprej pogledamo celoten izgled tega Tucsona, meni se tale neupadljiva barva izredno dopade. So pa za razliko od barve platišča kar malo bolj upadljiva. Tale platišča so zame tisti detalj, ki naredijo tega Tucsona malo bolj posebenega, tazga, malo našpičenega. 19-palčna, pa tak Y-dizajn, ki so mečken prikrivljene, pa seveda še obute v Michelinove gume. So pa zaradi tele barve mečken manj opazni tele stranski robovi oziroma plastične obrobe, ampak zaradi tega še zmer odlično opravljajo svojo vlogo in ščitijo ostalo barvo pred poškodbo. Ne moramo pa mimo tega, da je spreden del pri novem Tucsonu tist, ki ga naredi res nekaj posebenega. Men so s temle dizajnom zadel v polno. Tukaj spredaj je ogromno enih sekcij sprednjih luči, se pravi na levi in na desni strani, tukaj na sredini je taka antracitna maska, ki je v gloz barvi, pa tukaj spodaj je še en tak majhen podaljšek tega dela, ki v bistvu služi kot zaščita in je pa malo bolj v svetli barvi, tako da se lepo kombinira tudi s stranskim kromom. Tukaj pri znaku, če pogledate fejs dobro, pa opazite tudi sprednjo kamero, pa še dve sta na ogledalih in ena zadej, tako da je tale Tucson opremljen tudi s 360 stopinskim pogledom in skriva še kar nekaj bombončkov, ki se nahajajo za temi kamerami. Polni LED tehniki so pa seveda tudi sprednje meglenke, ki služijo tudi v bistvu kot luči za osvetljevanje ovinkov pri nižjih hitrosti. Seveda pa so poskrbeli, da ga boste opazili na daleč tudi iz zadnjega konca. To pa zato, ker se tale LED linija razprostira čez celotno širino in se zaključi z dvema kljukcema ob strani. Pa tudi difuzor je tak zelo lep, meni kar malo športno deluje, pa seveda dva prava zaključka izpušne cevi. Pa kakor ste opazili, tukaj nikjer ni zadnjega brisavca. To pa zato, ker so ga skrili tukaj gor. In to zelo dober skril. Jaz ga praktično ne vidim tukaj na kameri. Tako kot zunanjosti so se pri Hyundaiu dodobra lotili tudi te notranjosti. Tale Tucson s prejšnjim praktično nima nobene skupne točke. Tukaj na sredini je ratov zdajen velik oddelek z zaslonom na dotik, pa tudi tale spoden del so kontrole vse na dotik, ki upravljajo klimatsko napravo in tudi tale greben je zdaj tukaj kar precej višji. Tukaj se skriva en ogromen odlagalni prostor, pa seveda dva cup holderja, tukaj so kontrole za ogrevane sedeže, ogrevan volan, tudi zadnja dva sedeža sta ogrevana, pa potem še par asistenčnih sistemov. Tukaj pa so tipke za menjalnik, oziroma za prestavljene avtomobile naprej in nazaj, pa seveda parkirna zavora. Tukaj izbira voznih profilov, tale avto je opremljen tudi štirikolesnim pogonom, tako da tudi tukaj lahko upravljate določene nastavitve, ker so vozni profili ločeni za cesto in pa za izven ceste. Pa seveda ploščad za polnjenje telefona brezžično, dva USB priključka, pa še en 12-voltni priklop. Pa tale polička tukaj je v bistvu še za en telefon, če ga imate slučajno žično povezan ga z Apple CarPlayem. Nov je tudi tale volan, ki ima zdaj dva kraka več in men se zdi res lep. Pa seveda tudi tale zaslon, ki je zdaj totalno digitalen, ima tudi različne poglede, ki se spreminjajo glede na vozne profile, pa tudi na sredini v potovalnem računalniku lahko pogledate ogromno enih informacij. Izredno so se potrudili tudi pri dizajniranju tehle zračnikov, ki se nadaljujejo praktično v celotnem krogu armaturne plošče, pa tudi oblazinjanje, tukaj gre sicer za navadno blago, lahko pa izbirate tudi med delnim usnjem, usnjem in tudi različnimi barvami usnja. Men je še posebej všeč ta svetla verzija.
Zdaj pa si gremo pogledati, še koliko prostora je na zadnji klopi in kaj se dobijo tudi tisti sopotniki zadaj. Če začnemo najprej kar s prostornostjo, tale sedež je spet nastavljen na mojo velikost spredaj in tukaj je ogromno prostora, tako za kolena kot za noge pod sedežem, pa tudi nad glavo. Res, jaz se super počutim in se mi zdi, da tudi še dva zraven mene bi se res dobro počutila. Tukaj najdemo še dva priklopa za USB polnjenje, pa seveda tretjo cono za nadzor klimatske naprave in kot sem že prej rekel, tudi te dva sedeža sta ogrevana, tako da tukaj udobja ne zmanjka tudi na zadnji klopi. A tukaj imamo še tele senčnike, ki jih lahko poleti takole zataknemo gor in nas obvarujejo pred soncem, čeprav ima tudi tale že zatemnjena stekla zadaj. Zdaj pa je čas, da pogledamo še prostornost na zadnjem delu. Prtljažna vrata se tudi elektronsko odpirajo. In kakor vidimo na prvi pogled, je to ledno poravnano z nakladalnim robom. To pa zato, ker se spodaj skrivajo tudi baterije tega hibrida. Ampak se mi zdi, da na prtljažnem prostoru še vse ne zgubimo preveč. Za konc pa še glavno vprašanje. Zakaj bi izbrali tole konfiguracijo s priključnim hibridom namest navadnega hibrida? Jaz mislim, da je tale zadeva primerna za tiste, ki imate doma možnost polnjenja, ker boste tako zelo z nizkimi stroški lahko ta avto vozili na kakšne krajše relacije, oziroma tudi na daljše, ker se vam opoznala tudi manjša poraba. Tisti, ki pa te možnosti nimate, pa lahko še vedno izberete navadnega hibrida, ki bo s pomočjo navadnega motorja polnil tudi tisto baterijo, ki jo boste lahko uporabljali za vožnjo po mestu, pri nižjih hitrostih in pri speljevanju prehranili kakšen deci navadnega goriva. Poleg značke na zadnjem delu je tale pokrovček edini pokazatelj, da gre tukaj za priključnega hibrida, ker imate na drugi strani v bistvu še en pokrovček, ki pokriva pokrivalo za točenje goriva. Tukaj pa seveda za polnjenje te baterije. Zdaj pa najprej, preden povem še kaj o vožnji samega avta, gremo na pogonski agregat. Tukaj gre za kombinacijo 1,6-litrskega bencinskega motorja in pa seveda elektromotorja, ki skupaj proizvedeta 265 konjskih moči in pa kar 350 Nm navora. To pa pomeni, da se tale ogromna škatla kar dobro premakne. Za še boljše pospeške z mesta, pa seveda tudi malo varnost pa zmogljivost, je pa avto opremljen tudi štirikolesnim pogonom in tukaj na ekranu prav lepo kaže, kako se ta moč razporeja med sprednjim in zadnjim parom koles. Takrat, kar rabite oprijem tudi zadej, ga bo avto avtomatsko vklopil in vas kdaj rešil iz kakšne spolske situacije. Pri Hyundaiu vam dovolijo kar dobro kontrolo nad izbiro pogonskega agregata. Tukaj imate v bistvu tri načine, se pravi hibridni način, kombinacija med bencinskim in električnim motorjem, potem avtomatski način, to pomeni, da bo avto sam izbiral, katero moč, kater pogon bo izbral v katerem trenutku in pa seveda čisto električni način. Tukaj se pa potem vozite samo na elektriko, v tišini, pa tako. Zelo gladko poteka vse skupaj. Na voljo so tudi dva vozna profila, Eko in pa Sport. Potem pa imamo še drugo opcijo, izbiro terena, za sneg, blato in pa pesek. Sama vožnja v tem novem Tucsonu je meni izredno udobna, pa tudi sam volanski sklop je sprogramiran tako, da praktično nimate feelinga, da boste res ogromen avto. Meni je tudi občutek sedenja, ki sedim rad malo više v takem avtu, izredno všeč, tudi preglednost je odlična, ker so steklene površine res velike, pa tudi moram reči, da nagibanje v ovinkih res ni preveč, oziroma ni občutiti tistega nenadnega nagibanja ob spremembi smeri, ampak vse poteka tako dost umerjeno, kar mi je zelo všeč za ta avto. Zdaj, za konc moramo pa sigurno še kaj povedati o sami opremi oziroma asistenčnih sistemih, ki jih ponuje tale Tucson. Pa če začnemo pri tistih osnovnih oziroma takih, ki jih zdaj že vsi imajo, se pravi, radarski tempomat, ki ohranja razdaljo pred avtomobilom pred vami, pa potem travel assist, ki v bistvu skrbi za to, da se avto vozi po sredini svojega pasu, na voljo je tudi samo navaden lane assist, ki vas drži znotraj črt vozišča, pa seveda sistem kamer, tako kot sem že prej omenil, ena spredaj, ena zadaj in pa vsaka na svoji strani v ogledalu. Te poskrbijo za celoten 360 stopinski pregled, zraven pa vam pokažejo tukaj ob izbiri smernika tudi, če je kdo v vašem mrtvem kotu. Evo, lih kar bomo zavijali in moramo klopiti smernik in takole se vidi tukaj na kameri v temle krogcu, da vam pokaže vaš mrtvi kot. Kar pa izredno prav pride, če vas mora opozoriti na kakšnega kolesarja ali pa kaj, kar vi spregledate. Kaj sem še pozabil? Tukaj vidimo še eno tipko, ki je v bistvu za pomoč pri spustu sklanca. To tudi mislim, da večina uporabnikov tega Tucsona ne bo uporabljala ali pa si vsaj mislim tako. Pa je pa tukaj en kup še enih bombončkov, ki poskrbijo še za boljše udobje.
dobro ozvočenje, krilovo v tem primeru, res super zadeva, imate tudi možnost nastavitev, tako da se zadeva super obnese, pa seveda en kup dodatne opreme, ki v bistvu današnji kupci že kar pričakujemo v takih avtih, ampak je lepo vedeti, da je tudi pri Hyundaiju dobimo. Kar se pa tiče samega dosega elektromotorja, Hyundai trdi, da lahko samo na baterijo z enim polnjenjem prevozite več kot 50 km. In to je to. Lepo je bilo spet po dolgem cajtu ustvarjati nove vsebine. Tudi druženje s temle Tucsonom me je izredno osupalno. Kar mečkam si ga želim v svoji garaži, ampak mogoče v prihodnosti. Zdaj pa se vidimo v naslednjem vlogu, pa mislim, da pride kar nekaj zanimivih Hyundaijev, pa seveda tudi drugih znamk, tako da jesen bo kar pestra.